Ko so odjeknili streli v Sarajevu, ki so ubili avstro-ogrskega prestolonaslednika in njegovo ženo, je bila Evropa že nekaj časa pripravljena na vojno. Vrsta kriz, ki so se zvrstile v predhodnih letih, je pokazala, da je vojna neizogibna. Dve izmed teh sta bili tudi maroški krizi. Do teh je pripeljala evropska vnema po kolonijah, ki so jo poskušali potešiti že leta 1885 z Berlinsko konferenco. Ena izmed držav v interesni sferi Evrope je bila tudi Maroko. V tem so že pred Berlinsko konferenco svojo moč utrdile Francija, Velika Britanija in Španija. Izmed teh je bila za novo kolonijo najbolj zagreta Francija, ki si je tam želela ustvariti tudi svoj protektorat. Tako je z skoraj vsemi državami, ki so podpisale Madridski sporazum leta 1880, torej z Italijo, Španijo in Veliko Britanijo, sklenila dogovore, s katerimi so se te umaknile iz Maroka. Iz dogovorov je bila izključena Nemčija, saj so Francozi vedeli, da bodo zahtevali visoke koncesije, saj so Nemci v Maroku imeli gospodarske interese zaradi svoje hitro rastoče industrije. Poleg tega pa so Nemci tudi želeli omejiti francosko moč v Maroku in preizkusiti, kako močna je novo nastala srčna zveza med Francijo in Veliko Britanijo. Francozi pa so v tem času, torej leta 1905, od Maročanov zahtevali določene koncesije, ki pa jih sultan na pobudo nemškega kanclerja ni odobril. Slednji je tudi prepričal cesarja Viljama II., da se oglasi v Maroku in ponudi podporo tamkajšnjemu prebivalstvu. Cesarjev govor v Tangerju, njegova lokacija je označena na zemljevidu, v katerem je izrazil implicitno grožnjo Franciji, je v slednji povzročil burno reakcijo. Enako odziv je povzročil tudi v Veliki Britaniji, ki je bila svoji zaveznici pripravljena preskočiti na pomoč. Za povrh pa sta bili obe zunanji ministrstvi, torej francosko in britansko, proti nemško nastrojeni. Kljub temu so krizo uspeli rešiti s pogajanji v španskem mestu Algeciras januarja 1906. Na konferenci so potrdili neodvisnost Maroka, vendar sta tam moč v resnici vršili Francija in Španija. Nemških predlogov ni podprla nobena država, razen Avstro-Ogrska. Tako je iz pogajanj izšla kot poraženka. Prva kriza je pokazala, da ima Nemčija redke zaveznice, poleg tega pa je tudi utrdila povezavo med Francijo in Veliko Britanijo. Tej se je leto pozneje priključila Rusija in tako je nastala Antanta, ki je vodila proti nemško politiko. Kljub tej sta leta 1909 Francija in Nemčija podpisali Maroško konvencijo, ki je urejala odnose med državama v Maroku. Istočasno pa so v Maroku vladali nemiri zaradi menjave oblasti, ki ni prinesla obljubljenih sprememb. Francozi so tako pod pretvezo sultanove prošnje po pomoči poslali vojsko v Maroko. Že predtem pa je francosko zunanje ministrstvo prekinilo gospodarske stike z Nemčijo v Maroku, kar je kršilo Maroško konvencijo. Nemčija je v odgovor poslala julija 1911 v Agadirski zaliv, označen na zemljevidu, topnjačo Panter. Tako imenovana agadirska kriza je v Evropi povzročila burno reakcijo. Protinemški krogi so zahtevali kri, medtem ko je v Nemčiji prevladala zahteva po zahodnem Maroku. Tudi tokrat so krizo uspeli rešiti s pogajanji, tokrat med francoskim predsednikom vlade in nemškim sekretarjem za zunanje zadeve. Državi sta novembra 1911 podpisali Feški sporazum. Nemčija je Franciji priznala protektorat nad Marokom v zameno za del francoskega Konga. Tako je Francija dobila svoj protektorat, kot njegov obseg vidite na sliki, ki pa je trajal le 44 let. Leta 1956 so Maročanom po letih zahtev priznali neodvisnost. Torej, čeprav obe maroški krizi nista privedli do prve svetovne vojne,
sta vseeno nakazali poteze, razvidne v poznejšem konfliktu. Prva kriza je nakazala izid obeh zavezništev. Entanta kot nesporna zmagovalka in trozveza kot šibka povezava. Še bolj kot prva pa se je vojni približala druga maroška kriza, ki bi lahko nosila neslavni naziv povod za Prvo svetovno vojno, če je ne bi diplomatsko rešili. Obe sta tako ne le primer prihodnje evropske politike in poteka dogajanja, ampak tudi rezultat evropske imperialističnega tekmovanja evropskih velesil, ki je za sabo pustila tisočere žrtve. To so literatura in viri, ki sem jih uporabila za seminarsko nalogo. Med temi bi izpostavila knjigo The Sleepwalkers avtorja Christopherja Clarka, ki mi je bila v največjo pomoč. To je vse in hvala za vašo pozornost.